Stanodajalec nam v zameno za to stanovanje ponuja drugo, po površini za tretjino večje, vendar za skoraj enako najemnino. Ogledamo si ga lahko takoj, navedena sta naslov in kraj, kjer se bomo srečali z njihovim zastopnikom, ki nam ga bo razkazal. Je to katastrofa ali milost? Ob misli, da bi se selitvijo izognila zoper ni neizogibnega srečevanja z Golčinskega in njegovih, mi poskoči srce. Toda nedvomno se v podatku, da nam ponujajo večjo kandidaturo za enako ceno, skriva nekaj čudnega. Takoj privlečeš slavo stran na svetlo, reče Luka, ko to povem na glas. Imaš kakšen protiargument? Poglejva na zemljevid, kje stanovanje sploh je. Ulica je na sredini 17. okraja. Na zemljevidu ni ne blizu, ne daleč nobenega parka ali mestne zanimivosti, samo blodnjak med sabo v abstraktnem vzorcu prekrižanih cest in ulic, posejanih z rdečimi krožci, ki označujejo vozno linijo tramvajev in mestnih avtobusov. Ropotarnica ali puščava velemestnega Dunaja? Zalotim se, da začenjam razmišljati dvosmerno. Bo slaba možnost izključila dobro ali pa bo prevladala nasprotna različica tista zaželena? Na ogled gremo nekega svetlega popoldneva, nad mestom je modro nebo, čez katero veter, še prav nič pred zimsko strupen, razpihava oblake. Veronika ima prvič v sezoni spet kapo in hodi na sredini, vsak na eni strani jo drživa za roko. Družina, za kakršno se ozreš, zdaj pred nama, zdaj vzporedno stopa stanovanjska posrednica. Ko smo se predstavili in rokovali, je rekla, iz Jugoslavije prihajate, kaj ne? V tem kraju živi veliko Jugoslovanov in drugih priseljencev. Spodbudno brblja v nekem novem stanovanjskem kareju, skupaj s sodobno infrastrukturo, ki da bo v kratkem zrasel na tem koncu. Oziram se okrog sebe, nedoločno upanje, da se bomo znašli v očarljivi ali vsaj prijazni starinski soseski, se umika občutju neobstoja. Pot do stanovanjske hiše številko 78, po sivih ulicah, brez enega samega drevesa, brez prodajalne s tekstilom, drogerije, brez lekarne ali napisa kindergarten, brez čevljarja ali kakšnega drugega rokodelca, na katerega delavnico še naletiš ponekod v kakšnem bolj odmaknenem koncu mesta in daje vtis prijetne domačnosti, je v stvarnem pogledu dokaj kratka, ampak meni se vleče v nedogled. Opazim, da na pločnikih niti nasmetenih, niti čistih, ni videti pasjih iztrebkov, pogostega zaudarjajočega dodatka, drugače v mnogih pogledih od svetličene avstrijske prestolnice. Ni dreves, ni grmovja, ni pasjih ljubljencev. Prenizek življenjski standard tukajšnjih stanovalcev. Zavijemo za vogal, gremo mimo zbetoniranega igrišča za košarko, ograjenega z visoko kovinsko mrežo, še približno 300 metrov in med pustim mljavimi vhodnimi vrati končno iskana številka. Na drugi strani ulice je pravokotno nad manjšim lokalom izvesek vabi k igranju biljarda. Tik zraven izložba s praskanim napisom Sekša. V drugo nadstropje gremo, reče posrednica, izvleče ključ. V preddverju planejo nas kuhinske vonjave, zelje, govedina, čebula. Okoli petih je, se v loncih že cmari večerja. Med stene ujeti voni so gosti in se v valovih, ki imajo malo da nebarvne, med seboj zmešane odtenke, valijo med tremi nadstropji veže. Ključe se mi stisnejo od odpora. Povzpnemo se po dvojnem nizu stopnic na hodnikih pred vrati vse mogoče, zavoji, gumnjasti škornji, pod nekim polodprtim, a kljub temu sparo orošenim oknom vedro, ognjem metla spodaj uvito v krpo. Stanovanje je dvosobno z visokimi stropovi. Po tleh parket, pohištva ni, samo kuhinja je opremljena s plastičnimi omaricami začetka 60-ih let. Stopim k oknu v dnevnem prostoru. Gleda na ulico, po kateri smo prišli,
Vlakna stanovanj nasproti. Iz nje vodijo vrata v dokaj prostorno spalnico in kabinet na isti strani. Kje je kopalnica, vprašam. Stanovanjski posrednici je neugodno. V preurejeni shrambi pove in odpre neugledna vrata v kuhinskem delu. V kvadrat in pol veliki z rustikalno vzorčastimi ploščicami, obloženi shrambi, stojita prha in umivalnik, med njim plastična omarica z ogledalom. In stranišče? Ženska je čakala na to vprašanje. Stranišče je na hodniku, skupno. Delite si ga z drugimi tremi strankami v tem nadstropju. Ozrem se v Luka. Ni govora, rečem slovensko. Luka omahuje. Ni govora, ponovim. Ne pride v poštev, se obrnil k posrednici. Tega stanovanja ne bomo najeli. Odzove se začudeno. Gnidite, frau. Najemnina za takšno stanovansko površino je izjemno ugodna, predvsem seveda zato, ker gre za spremembo izselitvenega roka v vaši sedanji pogodbi na našo prošnjo. Odvisno, kako to gledaš. Kaj naj pravzaprav razlagam? Mirno in obvladano ponovim, ne pride oproštev. Kislo se nasmehne. Kakor želite, drugega vam naše podjetje v tem trenutku ne more ponuditi. Torej ga bomo poiskali sami. Primam Veroniko za roko in jo povlečem po hodniku. Odleže mi že ob pogledu na izhod. Oglasi se drdrajoč zvok tramvaja, ki spoljuje s postaje, verjetno z vogalom. Zunaj globoko zajamem sapo in spet zadiham normalno. Naslednje jutro kupim šop dnevnih časopisov, ki objavljajo oglase. Pretok ljudi v metropoli, kakršna je Dunaj, je velik. Znajdem se. Našla bom stanovanje na takšnem koncu, kjer nam bo všeč. Po svojih merilih. Očitno sem godna za spremembo. Z rumenim fluorescentnim flomastrom obkrožim ponudbe, ki se mi zdijo primerne in dostopne, in začnem vrteti telefonske številke. Manj kot eni uri se dogovorim za 5 ogledov v naslednjih nekaj dneh. Luka v sosednji sobi restaurira manjšo nabožno sliko. Pri Poljaku je gneča, spet ima poln atelje najete delovne sile, Katažino in še trojco. Lukova tarifa, čeprav mi, vpeti v avstrijski sistem, z njegovim zaslužkom komaj shajamo, je za podjetnika Zbignjevega kova, ki hoče z ljudi stisniti čim več za bagatelo, visoka. Za prve faze dela, ki se mi je lažje preučiti in za njo vsaj po njegovem prepričanju ni potrebna posebna strokovnost, bo izkoristil prišleke iz Poljske. Luka se ne strinja z njim in znova lajna svojo staro vižo, za katero v Kučinski nima posluha. Potreben je celosten pristop, ne pa to štukanje in kombiniranje, kar zafušajo drugi na zadnje vsakeč znova pričaka mene. Amaterstvo se ne splača. Skozi tanko steno prihajajo do mene radijski zvoki, napoved, potem osrednja pesem iz mjuzikla Fantom iz opere. Vlogo fantoma hipnotično poje gologlavi Aleksander Gebel. Ko zaslišim njegov v višjih legah skoraj koloraturni glas, v menjavah med strupeno zapeljivostjo in zapeljivo sugestivnostjo, ne špičim ušesa. Ne le protagonistko, tudi mene bi fantom s tem svojim petjem značim v njem, kar mi zboja hrepenenje na robu zasvojenosti, spravil v nevarni nočni labirint. Duetu fantoma in Kristine, ki je hit že več mesecev, kdo ve zakaj v zamenjanem vrstnem redu, sledi njena sanjava pesem Denkam mih. Ravno zapoje, dolge file sind und sterblich, hvalnico neumrljivim čustvom in nežni zvestobi, ko spodaj pri vratih dvakrat pozvoni. Prepozno za poštarja, zbitnjo. Zlezna stola, na katerem sedim s podvitih nog, da bi šla odpred, vendar me je Luka prehitro. Prepoznam Katažinin glas, ko gre z Lukom v atelje, po nekaj prišla. Za novim mlečnim steklom vrat vidim obris še ene postave. Višje, moške. Pogovarjajo se v poljščini, sičniki in šumilci jim sledijo kot rep ometa. Luka v predsobi pogrne pole papirja, v katere bo nekaj zavil.
Gnetajo se v majhnem prostoru, slišati je samo katržino. Zagledam plamenček, uprasnila je ožigalico. Ne zdrži brez čika. Moški nekaj vpraša, sklepam po intonaciji. Predvajanje pesmi iz Fantoma, iz opere se konča, na vrsti so reklame. Je pani doma, sprašuje po meni. S prsti se pritisnem na senca, počutim se kot zamrznem. In gostoljubnost, zagledam samo sebe od zunaj. Se mogoče skrivam ali kaj. Pogledim si razvlečen polover, odprem vrata, rečem živjo. Katažina se obrne k meni, da ji zavihrajo dolgi lasje, speti v čop vrh glave, v roki drži cigareto. Bo pepel tresla na tla ali kar nastavek enega od baročnih cerkvenih svečnikov z novo pozlato, ki jih Luka s pomočjo prišleka v kavbojkah, sklonjenega nizko proti tlom, zavija v varno polivinil z zračnimi mehurčki in zatem še v navaden rjav papir. Moški, črnolas in svetlih oči, ob katerih me prešine, ali ni mogoče ta prepoznavni odtenek modrine, poseben privilegij polske rase, se sunkovito zravna me pogleda, do mene ima samo pol koraka. Henrik se predstavi, mi da roko, pove nekaj nerazumljivega, kar se konča z znanjem, džekuje in za vsak primer doda thank you. Se mi nasmiha naravnost oči. Gleda me, kot da me pozna od nekdaj in ne spusti moje roke. S cukljajem jo potegnem k sebi. Katažina mi razloži, da je bil on tisti, ki je poleti stanoval pri nas. Rad bi se odolžil, naj jo z Lukom kam povabil in se zahvaljuje meni kot hišni gospe. Hišna gospa, kakšen arhaizem je zdaj to? Mogoče samo posledica narodnega prevajanja. Bi kaj spili? Ponudim. Mudi se ima. Namesto njiju nedružavno zavrne ponudbo Luka, zbišek bi rad dopoldne pred prometno gnečo dostavil svečnike župniku. Močem sem ostati ob strani. Podržim jim vrata, ko se vsi trije s po dvema zavojama v rokah odpravijo. Črnolasec me zajame s pogledom. V njem je vse kaj drugega kot civilna vljudnost.